Blagoslov, bratje, božična poslanica od mene. Ogen, ki sem ga zanetil že včeraj, mi je pomagal narediti luknjo v nebu. V 4 urah sem iz oblačnega videl 200 zvezd. Liter friteznega olja, 1-kilometrska luknja, po 1 uri. Da pride do višine, kjer NATO chemtrailove letala delajo umetno vreme. In ker je umetno vreme, se ga z dimom in friteznim oljem da razkrojiti. Sonce nam skrivajo, ampak tudi ogen je sonce. Pozdravljam Mirena, Rubina, ki mi je naučil tega trika. Tole je fritezno olje, se pravi iz kuhnje, jedilno olje, ko ga v gostilnah mečejo stran po 14 dneh, ker ima že preveč vonja po kalamarjih, pomfriju, piščancev. In potem ne moreš ribe not svrjeti, ker imajo tudi ribe not okus po kalamarjih ali pa po piščancev. Skratka, olje semena in gostilnega imajo na teden, bom rekel na mesec, 100 litrov. Vsaki vasi, če zakurite en takle ogen, boste naredili se mikroklimo. Jaz sem zdaj fajn zakuril, zdaj bom dal pa malo mokrega žaganja, lahko bi dal tudi list, je. Dobar, poslušajte, kaj vam zdaj govorim. Dezinfekcijo dela mojega zračnega prostora. In tale ogen zadostuje za več kot en hektar. Po 4 urah je cela vas čista. To sem včeraj naredil, začel ob 11. Ob ponoči. Cela Gorenjska je zvezde gledala. Evo. In potem vzameš fritezen olje. In ta olje veže nase to svinarijo, ki jo chemtrailova letala spuščajo. Evo, pomfri. Evo, tako so Slovenci na to vreme premagali. Kalamari, pomfri. Dogaja se pa zdela v času gledanja. Tako da, kdor hoče imeti svoje vreme, ne si zakur ogen, pa na avto imeli niti korone. Pa sonce boste imeli. To je to, kalamari, pomfri. Ajde, blagoslov sem. Ajdem. Pa lepo se smejte.